Glavni junakinji je že davnega leta 1936 življenje vdahnil češki lutkar Jan Malik in postala je ena najpogosteje igranih lutkovnih iger na svetu. V režiji Jožeta Pengova je v ljubljanskem lutkovnem gledališču kot ena prvih tamkajšnjih predstav premiero doživela 15 let po nastanku ter v prvotni podobi naštela več kot 1370 ponovitev in privabila 155 tisoč gledalcev. Lutkovno gledališče Ljubljana je bilo ustanovljeno leta 1948 za dejanski začetek novega lutkarstva pri nas, ki je presegel sokolsko in partizansko tradicijo, pa veljata prav v prizoritvi Martina Krpana v sezoni 1949-50 in Žogice Marogice v sezoni 1950-51. Od tedaj so vzporedno z različnimi ustvarjalnimi tokovi slovenske lutke doživele mnoga preoblikovanja in danes povsem ustrezajo sodobnim trendom, ki pa jih je v lutkotečnih predstavah, kakršna je Žogica, težko najti. Edini konceptualni poseg v Pengovovo postavitev Žogice Marogice je sicer prelom s tradicijo ljubljanske marionetne šole. Stroge delitve na animatorje in govorce. Namesto 9 govorcev in 7 animatorjev zdaj zadostuje 5 animatorjev igralcev. Predstava, kot je na ogled dan danes, je pod režijsko taktirko enega največjih mojstrov lutkovne animacije pri nas, Braneta Vižintina, dobitnika Župančičeve nagrade ter drugih domačih in mednarodnih priznanj, osvežitev doživela novembra 2018. Animatorjem igralcem oziroma dedku z lajno, babici z bobnom, Žogici Marogici in, no, ne smemo vam povedati vsega, morda zgodbe še ne poznate, se je na odru pridružila tolmačka v slovenski znakovni jezik Natalija Spark. Kake pol ure pred tem, ko so jo obsijale luči po zamisli oblikovalca svetlobe Danila Korelca, nam je povedala. Iskreno bi se rada zahvalila Društvu gluhih in naglušnih Ljubljana za pobudo gledališki tolmač. Hvala tudi Ladi, ker me je izbrala v skupino 4 tolmačev, da lahko gluhi skupnosti prvič predstavimo to posebno delo. Skupaj sva vadili. Najprej sami, nato pa z ostalimi 3 tolmači, ki so mi pomagali pri določenih izrazih in mimiki. Oni so bili moji otroci in me ocenjevali. To je izredna, posebna izkušnja in upam, da bom še kdaj izbrana za tako delo. Lada Lištvanova je torej bdela nad delom gledaliških tolmačev ne le v Žogici in Marogici, ampak tudi preostalih 3 predstavah z gledališkimi tolmači, v katerih sodelujejo še Anton Podbevšek teater, Prešernovo gledališče Kranj in SNG Nova Gorica in ki so se po Sloveniji zvrstile meseca aprila letos. O izkušnji nam je zaupala. Želim, da se pokaže visok, kakovosten nivo nastopa in znakovnega jezika, tako da bo občinstvo, predvsem gluho, razumelo igro v znakovnem jeziku. In res je predstava požela veliko zanimanja. Oči gledalcev so se na široko odprle in čas se je ustavil, medtem ko se je dvorana napolnila do zadnjega kotička. Občinstvo je bilo navdušeno. Dobili so vpogled v kulturne vsebine, ki se odvijajo na odrih in jim v preteklosti niso bile dostopne. Na tak način usvajajo nova znanja. Tolmačka je na odru lepo sodelovala z igralci. O nadaljni poti pobude gledališki tolmač pa Lada Lištvanova takole razmišlja. Seveda za naprej držimo pesti, to je prvi korak, ki smo ga naredili.
Vztrajali bomo in naš cilj je, da bi gledališča vzela tolmače, tako da bodo gluhi in slišeči enakovredni, da bodo lahko spremljali in razumeli vse. Jaz bi dodala pravljice za gluhe in slišeče otroke. Koda. Tega, česar je zelo malo, otroci ne poznajo. Glede na to, da Lada Lištvanova prihaja z Češke, kjer sta gledališka, lutkarska tradicija zelo bogati, še vprašanje o morebitnih podobnostih s Slovenijo. Češki in slovenski znakovni jezik sta zelo različna, ampak na Češkem je kultura na visokem nivoju in zelo močna, prav tako gledališče. Vse to, kar obstaja na Češkem, bi želela, da se prenese v Slovenijo. Predsednik Društva gluhih in naglušnih Ljubljana Gorazd Orešnik je dodal: "Želim, da bi dodali vrednost gledališkim tolmačem, da bodo tako gluhi kot slišeči skupaj spremljali gledališke predstave in to uživo. Da ne bo razlik, da bomo vsi enaki. Enaki v komunikaciji. To pomeni, da gluhi dobijo neko novo znanje. Kakovost življenja se jim s tem dvigne. In zato si vsi, celotna gluha skupnost, želimo, da v tem napredujemo." Pridružuje se mu tudi Uroš Korenčan, direktor LGL, ki pravi: "Lutkovno gledališče Ljubljana se svojo bogato produkcijo ves čas trudi biti dostopno vsem skupinam. Zato imamo že precej časa cenovno dostopno vstopnico in se ves čas zavzemamo za to, da ne bi prihajalo do izključevanja zaradi kakršnih koli razlogov. V ta namen je ta akcija zelo pomembna, ker predstavlja dodatno možnost vključevanja skupine, ki je bila mogoče do sedaj izključena. In zato upam, da bo pobuda prerasla v trajno sodelovanje." Ko smo po koncu predstave Žogica Marogica, ki je bila prvič tolmačena v slovenski znakovni jezik, stali pred vhodom gledališča in čakali na izjave nekaterih udeležencev, smo bili ganjeni od njihovega veselja. Dve deklici sta z nasmehom na obrazih nemirno poskakovali na mestu in komaj čakali, da izrazita, kaj jima je bilo najbolj všeč. "Babica in žogica." Mama je prav tako navdušena. "Meni je bilo vse zelo všeč. Vsa ta mimika, igra, žogica. Pesmica mi je tudi bila zelo všeč, ker se je ponavljala. Zelo mi je bilo všeč, ker je bila zraven tolmačka. Celo zgodbo sem lahko ponotranjila in jo v celoti razumela." Otroka sicer poznata mnoge klasične pravljice. Rdečo kapico, pa volka in sedem kozličkov. Jaz jih doma razlagam v kretnji, da lahko otroci sledijo. Hčerka je zelo, zelo nora na pravljice. Tudi na spletni TV, kjer so prirejene v znakovni jezik, jih zelo radi gledajo. "Želim si, da bi bilo še več lutkovnih predstav tolmačenih. Pa tudi predstav za nas odrasle," nam je še povedala. Upamo torej, da bo pobuda gledališki tolmač kmalu nadaljevala svojo pot. Več o njej si lahko preberete na spletni strani gledališki-tolmac.si.